Pozdravljeni, imamo kar srečo z vremenom, tako da tudi danes sem pripravil za vas aktivnost zunaj. Ta aktivnost pa bo hoja, potem bomo naredili par vajc in na koncu še stečemo. Za ogrevanje začnemo tako, da 5 minut hitro hodimo. Med hitro hojo pa razmislimo, katere vse te kaške vajce bomo naredili kasneje. Ok. Jaz sem razmislil in sem se odločil, da bom naredil skipinge, zametavanje, hopsanje, jogging poskokce, prisunski korak. Prisunski korak! In poskokce z noge na nogo. Evo, naredil sem te kaške vajce. Zdaj pa sledi ena minutka hoje, da se malo spočijemo. Približujemo se fitnessu na prostem, ki bi ga zelo priporočil v pač običajnih razmerah, pač v dani situaciji, pa odsvetujem vadbo v takem fitnessu. Po 5 minutih vajc so me noge kar pošteno zapekle. Ampak, boš da me peče v noge, kot da me peče vest. Zdaj pa sledi 3 minute hoje, da se malo spočijemo. Doma imam še približno 2 km. Jaz sem se odločil tako, da tečem 5 minut, potem hodim 2 minute in še tečem do doma. No, na koncu imam pa še eno dobro, pa eno slabo novico. Pa najprej slaba. Ker sem želel nekaj posneče za zaključek, sem ugotovil, da imam prazen telefon. Dobra novica pa je to, da sem prišel jaz domov poln energije. In verjamem, da boste vi z gibanjem na svežem zraku tudi napolnili svoje baterije. Ajde, čau!